Dobro večer, drage gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v večernih novicah Nove 24 TV. Po obsežnih poplavah, ki so prejšnji mesec prizadele velik del Slovenije, je potreba po enostavnem in hitrem dostopu do verodostojnih informacij o obnovi in reševanju težav zelo velika. Na telefonski številki 114 je zato začel delovati poseben klicni center, kjer bodo delo svetovalcev opravljali uslužbenci ministrstev in vladnih služb. Samo v prvih 4 urah po začetku delovanja so v centru sprejeli že okoli 100 klicev. V centru tudi sicer upajo, da bodo klicatelji tako lažje prišli do podatkov, ki jih po poplavah najbolj potrebujejo in da bodo povratne informacije odločevalcem pomagale pri oblikovanju dodatnih ukrepov. Mateja Hrenič. 6. septembrom je na številki 114 začel delovati klicni center za obnovo po poplavah 2023. Ta je namenjen centraliziranemu podajanju informacij o obnovi po ujmi, ki je v začetku avgusta zajela velik del države in zaradi katere so se mnoge družine znašle v stiski. Vemo, da je veliko ljudi, ki ta pogovor in ta kontakt rabijo za to, da se okrepijo tudi v samozavesti, ne samo, da izvejo materialno, ampak da tudi vejo, da je tukaj nekdo, ki jim bo pomagal. Klicni center, ki ga bo vodil Andrej Šter z Ministrstva za zunanje in evropske zadeve, je ob začetku njegovega delovanja obiskal tudi premier Robert Golob. Slednji je izrazil upanje, da se bo na telefonsko številko obrnilo čim več ljudi in zatrdil, da klicni center pokriva vsa področja javne uprave ter hkrati izboljšuje dostopnost do njenih storitev. In jaz si želim, da bo ta klicni center ne samo zdaj naslednjih 14 dni, ko bojo ljudje najbolj prizadeti živel, ampak da bo kasneje tudi v bodočih, ko se bo morali soočati z naravnimi nesrečami, opravljal podobno nalogo. In da bo številka 114 postala sinonim za pomoč ob naravnih nesrečah. Klicni center bo deloval vsak delovni dan med 8 in 16 uro in ob sobotah med 8 in 13 uro, pri čemer vodstvo ne izključuje možnosti, da se bo delovni čas v primeru spremenjenih okoliščin še spreminjal. Lahko ga bomo premaknili mogoče na uro prej ali pa podaljšali za uro, dve kasneje. Vsekakor pa tisto, kar je predsednik omenil, zagotovo lahko sporočate, da naslednji dve soboti boste zagotovo v delovnem ciklusu od 8 do 1. Tukaj v istem načinu dela. Potem bomo pa videli, ali je to smiselno, ali je zanimanje. Jaz verjamem, da bo. Samo v prvih 4 urah po začetku delovanja so v centru sprejeli že okrog 100 klicev. Vprašanja so bila različna, veliko klicateljev so zanimale informacije glede položnic za elektriko, nekateri klici pa so bili povezani tudi z začetkom novega šolskega leta. Glede upisa otrok ali pa šolskih prostorov, ki so ponekod tudi drugačni, in mnogo je vprašanj glede sanacije in osuševanja zgradb, ki so bile v poplavah. Kot je poudaril Šter, je ekipa klicnega centra v prvih urah uspela avtonomno odgovoriti na približno 3/4 klicev. V primeru, da ima klicatelj kompleksnejše vprašanje, za reševanje katerega je potrebno soglasje osebe o posredovanju njenih osebnih ali varovanih podatkov, pa se svetovalci povežejo z drugimi službami. In se z klicateljem zmenimo tudi za okvirni rok, v katerem mu bo ta odgovor posredovan. Zaenkrat še nismo dali nobenega roka, ki bi bil daljši od konca tega tedna, večinoma je pa to isti dan. Kompleksnejše odgovore bodo klicatelji prejeli v pisni obliki. Usposabljanja za delo v centru se je zaenkrat udeležilo okrog 60 ljudi, na telefonske klice pa je ob začetku delovanja odgovarjala ekipa 20 svetovalcev. Pričakujemo, da bo to ekipa, ki se bo zamenjala z naslednjo, ki bo manjša, zagotovo ne bo, lahko pa da bo večja v po 14 dneh. Potem bo pa to tedenski ciklus, v katerem se bodo ekipe menjale. Kako dolgo bo klicni center deloval, zaenkrat še ni možno napovedati, saj bo to odvisno predvsem od potreb ljudi. Vendar pa Šter ugiba, da bo po nekaj mesecih center predstavljal le še skupno točko, medtem ko bodo preostale naloge prevzele druge službe.
Zavezanci, ki zaradi upravičenega razloga povezanega s poplavami ne morejo pravočasno poravnati davčnih obveznosti, lahko finančno upravo Republike Slovenije še danes zaprosijo za odlog plačila. Podaljšanje roka je lahko največ 2-letno, zaprositi pa je mogoče tudi za nekatere druge ugodnosti. V primeru odobrenega odloga po tej podlagi se obresti ne obračunajo. Obrazec za oddajo, zahteve in osnovne informacije o načinu oddaje vloge so objavljeni na spletni strani e-davki. V primeru izrednih okoliščin, kot so poplave, se vlogi lahko ugodi ne glede na siceršnje mesečne dohodke ter premoženje oziroma prihranke zavezanca in njegovih družinskih članov, kot izhajajo iz javnih evidenc, če bi plačilo obveznosti ogrozilo preživljanje davčnega zavezanca in njegovih družinskih članov. Plačilnih ugodnosti ni mogoče odobriti za akontacije davka, davčni odtegljaj ter za prispevke za zdravstveno ter pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Nedavne poplave so razkrile vse pomankljivosti kanala C0, na katere opozarja civilna družba. Posnetki, ki so se pojavili v javnosti po poplavah, potrjujejo, da je Jankovičev gradbeni podvig nevaren. Do premikov pa prihaja tudi na političnem področju. Preiskovalna komisija, ki obravnava kanal C0, je danes v javni primopredaji sprejela nov svežen dokumentov. Predsednici Anji Bah Žibert jih je izročil nekdanji minister Miha Jazbinšek. Več pa v izjavah. Razen teh nekak novih papirjev, ne, smo pa v Alpe Adria Green in pa v Vesni zeleni stranki vložili tudi 2 pobudi za izrek ničnosti in te vodnega soglasja in pa gradbenih dovolenj 4, tistih, ki se nanašajo na parcelne številke Vižmarje in pa Ježica. Tik pred tem smo zdaj pač v bistvu čakamo še, da vidimo, kaj bo država naredila z uporabnim dovoljenjem. Če mestna občina Ljubljana dobi to uporabno dovoljenje in če povezovalni kanal C0 se začne uporabljati, torej pač z namenom, s katerim je bil zgrajen in za katerega so pridobili torej tudi evropska kohezijska sredstva, se bo temu birokratskemu zločinu potem pridružil tudi zločin do okolja in tudi do zdravja in blaginje ljudi. Naj bo ta primopredaja tudi vzgled, poziv s tistim, ko morda ne upajo ali pa še oklevajo o tem, da bi delili z nami pomembne informacije in podatke, dajte to od sebe, pomembno je, za čisto pitno vodo gre. Tukaj gre dejansko za javno dobro in zelo pomembno je, da ni nobenega dvoma, ko gre za takšen projekt, kot je kanal C0, za katerega vemo, da v takem stanju, kot je, ne bi smel obratovati. Danes je na Trgu Republike v Ljubljani potekal že 7. shod upokojencev. Predsednik vlade Robert Golob je morda že pozabil na svoje obljube, vendar upokojenci niso in na nje vnovič opozarjajo. Tokrat je shod imel zaradi poplav tudi humanitarno noto. Ne glede na to, da je ljubljanski župan Zoran Janković postregel s provokacijo in trg predčasno zagradil ter na njem postavil igrišče in ograjo za bližajoči se ženski teniški turnir, ki bo šele med 11. in 17. septembrom, pa se je v središču mesta zbralo več tisoč ljudi. Že 7. shod upokojencev je kljub nekaterim omejitvam potekal. Inštitut 1. oktober, protestniki, upokojenci, vsi ljudje, ki so se udeležili tokratnega shoda, so bili namreč omejeni, tako medijsko. Nihče o njih ne sme več poročati, pa tudi na Trgu Republike v Ljubljani, kjer so imeli namen speljati shod in so imeli vsa dovoljenja, je postavljeno igrišče z namenom, da se jim prepreči normalen potek shoda, a ograja jih ni ustavila. Shod je vseeno potekal. Po načrtu. Mediji so blokirani za nas, ker so nas ocenili, da ni vredno poročati v našem delu. Tudi humanitarne akcije nam niso želeli pomagati. Sramota! Dragi mediji, sporočamo vam, prej ali slej bo prišel račun tudi za vas. Danes so čakali, da odremo na tribune. Hvala vam, ker ste bili dostojanstveni in ker ste ostali Slovenci. A tudi, če se protestnikov ni videlo na javni RTV, se jih je v Ljubljani presneto dobro slišalo. Kot je dejala zdravnica mestna svetnica Tina Bregant, se morajo protestom pridružiti tudi mlajši in to čim prej, saj bo jesen izjemno težka.
Čakalne dobe so vedno daljše, zdravniki vedno slabše dostopni, javni dolg raste, višajo se davki, BDP pada. Ne, vlada ni kriva za poplave. Je pa izvoljena za to, da pomaga ljudem in ponudi rešitve, da modro in preudarno ravna v korist vseh ljudi v naši državi. Velike besede od lanskega aprila, od svobode do solidarnosti, ki votlo odmevajo, ker so prazne. Sporočilo drugih udeležencev pa je. Ker 180 evrov imam pokojnine, s čim bom plačevala elektrika? Penzije so iste, vse gre gor in ne vem. Ne vem, kako bo to, kako se bomo to znajdli. Sicer ljudje smo znajdljivi, a ne? Samo res bo treba se znajsti, ne? Ni drugače, kad vlade od države nikaj dosti pričakovati na tak način. Koliko časa bodo lahko obljubljali, bojo pa pokazali prihodni meseci. Ko pride realna slika, realnost. Nekateri ruparju sicer očitajo, da v tem času po poplavah protest ni primeren. A ravno iz Savinjske in Koroške regije je prišlo največ avtobusov. Tu so naši upokojenci iz Črne na Koroškem. Iz Komende. Pozdravljeni, prijatelji! Ampak ne boste verjeli, danes so, dokler ni bilo avtobusa, peš prišli na shod ljudje iz poplavljenih Luč. Tokrat niso organizirali le protestni shod, ampak tudi dobrodelni. Inštitut 1. oktober se bori, da podari čim več pralnih strojev, ki jih potrebujejo ljudje na poplavnih območjih. Denar bo inštitut porabil za nakup novih pralnih strojev, ki jih bomo s pomočjo županov v prizadetih občinah v ujmi letos podarili tamkajšnjim občanom, upokojencem, ki so ostali brez vsega. Trenutno smo zbrali že 17 novih pralnih strojev. In naj povem, prvega smo pred enim tednom pelali upokojenskem paru v Rečici Opaki, ki je v poplavi ostal čist brez vsega. Inštitut bo s svojimi aktivnostmi še nadaljeval. Po protestnem shodu so vložili zakon za izredne dodatke k pokojninam za vse in napovedali, da bo meseca oktobra shod drugačen. Naslednjič ne bodo peli le čebelic. Tu bodo spali, jedli in živeli, dokler premier Robert Golob ne pride k njim, dokler jim ne zvišajo pokojnin. Skoraj 10 let je minilo, odkar je takratni predsednik Hrvaškega sabora Josip Leko obiskal Slovenijo. Danes pa je predsednica državnega zbora Urška Klakočar Zupančič gostila njegovega naslednika Gordana Jandrokoviča. Državnika so se dotaknila številnih odprtih vprašanj, ki pa naj se rešujejo z dialogom in s poslušanjem drug drugega. Slovenija in Hrvaška imata dobro razvite odnose, jabolko spora pa še naprej ostaja uveljavitev arbitražne razsodbe, ki jo Zagreb zavrača. Državni zbor je obiskal predsednik Hrvaškega sabora Gordan Jandroković delegacijo, v kateri sta bila tudi predsednik odbora za gospodarstvo in predsednik medparlamentarne skupine prijateljstva Hrvaška Slovenija Žarko Tušek ter članica omenjene skupine in poslanka slovenskih korenin Barbara Antolič Vupora. Zelo sem vesela, da sosednji državi uspodbujata in razvijata dobre medsosedske odnose. Tako se je že naša predsednica republike srečala s hrvaškim kolegom, prav tako naš premier. Klakočar Zupančičeva se je zahvalila za izkazani pomoč in podporo, ki jo je Hrvaška ponudila Sloveniji ob nedavnih katastrofalnih poplavah. Med sosedama poteka reden politični dialog, državi pa sta tudi veliki gospodarski partnerici, še posebej na področju turizma. Vesela sem, da se bo sedaj razvil tudi dialog med poslankami in poslanci, tako Slovenskega državnega zbora kot Hrvaškega sabora. V obeh parlamentih sta vzpostavljeni skupini prijateljstva, ki imata veliko člano, kar pomeni, da je interes za mednarodno sodelovanje med parlamentoma velik. Prav parlamentarna diplomacija v obliki medsebojnega sodelovanja pogovorov o odprtih vprašanjih je bolj fleksibilna ter nudi več možnosti za prilagajanje kot pa uradna diplomacija. V pogovorih so bila naslovljena tudi odprta vprašanja med državama, ki jih bodo reševali v prijateljskem duhu. A ne državni zbor, ne Hrvaški sabor zato nimata pristojnosti, zato sta zadolženi vladi obeh držav. Dakle, mi smo dvije prijateljske države, imamo sjajne, dobrosusjedske odnose, partneri smo u Evropskoj uniji, u NATO savezu, dijelimo i dobro i zlo.
I iznimno je bitno da ne samo da naši predsjednici, da naše vlade i ministarstva dobro surađuju, nego da i parlamenti uspostave jedan kontinuirani dijalog, ne samo na razini predsjednika parlamenata, već i kroz radna tijela parlamenata i zainteresirane odbore. Predsjednika sta govorila tudi o energetskom sodelovanju in podnebnih spremembah, ki smo im priča. Ono što smo naglasili jest da ćemo ohrabriti naše vlade da traže rješenja koja će biti prihvatljiva i za jednu i za drugu stranu. A ono što bih želio naglasiti, da smo dotakli se nekih pitanja koje ćemo svakako preporučiti našim vladama, a ne tiču se otvorenih pitanja, nego se tiču buduće suradnje. Gre za še bolj intenzivno sodelovanje na področju vodnega menedžmenta, s tem povezano pa je tudi sodelovanje v gradbeništvu, saj po poplavah na vrsti obnova. Življenje ljudi na obeh straneh meje bi lahko olajšali tudi z vzpostavitvijo javnega prevoza med Slovenijo in Hrvaško ter z izboljšanjem prometnih povezav. Zdravstveni dom Maribor je 4000 osebam iz mariborskega območja starim od 30 do 34 let poslal vabilo na preventivno presejalno testiranje na okužbo z bakterijo Helicobacter pylori. Rezultati raziskave, ki jo izvajajo skupaj z Nacionalnim inštitutom za javno zdravje, bodo pokazali, ali se testiranje na omenjeno bakterijo lahko uvede kot nov preventivni presejalni program za odkrivanje raka na želodcu. Doslej se je vabilo odzvalo 900 oseb, udeleženci pa lahko sodelovanjem v raziskavi zmanjšajo tveganje za razvoj raka želodca in drugih resnejših zdravstvenih težav. Sicer s preventivnimi pregledi v zdravstvu odkrivajo obolenja v začetnem stadiju ali pa že prisotne kronične bolezni, ki potekajo brez vidnih simptomov. Prav tako na pregledih ugotavljajo dejavnike tveganja, ki so odgovorni za začetek številnih kroničnih in drugih nevarnih bolezni. Okoli 80% okužb z bakterijo Helicobacter pylori je brez simptomov, pri ostalih pa so klinični znaki razjede na želodcu ali dvanajstnika, bolečina v zgornjem abdomnu pojedi, tiščanje v zgornjem delu trebuha in zgodnja sitost. Prekomerno pitje ostaja po ocenah izvajalcev programa Veš, kaj piješ, velik problem v slovenski družbi. Slovenci namreč kljub upadajočemu trendu prekomerne porabe alkohola še vedno sodimo v sam vrh po porabi čistega alkohola na prebivalca. Velik problem naj bi po raziskavah Zveze potrošnikov Slovenije predstavljala tudi dostopnost alkohola in nedoslednost pri izvajanju zakonskih zahtev. Poroča Arjen Sajovic. V Ljubljani so bile predstavljene ugotovitve raziskav o prekomerni rabi in dostopnosti do alkohola med mladimi v okviru programa Veš, kaj piješ. Gre za program, ki ga sofinancira Ministrstvo za zdravje, ki je prepoznalo aktualnost tem, ki jih pokrivamo in aktivnosti in sicer z naslovom opolnomočenje prebivalcev za zmanjšanje rabe alkohola. Kljub temu, da se v Sloveniji od leta 2002 opaža, da je odstotkovno gledano porabo alkohola v upadu, še vedno več kot 80% 17-letnikov odgovarja, da že imajo izkušnje s pitjem alkohola. Vsak drugi pa je bil v svojem življenju že večkrat opit. Zato je po mnenju raziskovalcev nujno, da takšni programi živijo. Zakaj opozarjamo še vedno na to problematiko? Od 42 raziskav, ki so vključene v to študijo, pa vsa leta smo v samem vrhu v deseterici držav za najvišjimi odstotki. Povedano je bilo, da je glede na razvojni proces posameznika v puberteti normalno, da mladi preizkušajo nove stvari, a so istočasno v tem obdobju tudi bolj ranljivi, ko je govora o škodljivih vplivih opojnih substanc. Zato zgolj ozaveščanje mladih ni dovolj. Mladi niso tisti, ki so se rodili pa izumili alkohol, ampak živijo v nekem okolju in ta odnos do alkohola, te pivske navade v bistvu pridobijo od nas odrasli. Zato se mi zdi pomembno, tudi ko pišemo o problemu alkohola med mladimi, da res izpostavimo, da smo odrasli pa tukaj zelo podobni oziroma, kot bomo videli, podatki nas mladi celo prehitevajo v tej odgovornosti pa v samih trendih. Problematična pa naj bi bila tudi izredno lahka dostopnost do alkohola. Večina mladih namreč trdi, da do alkohola dostopajo brez težav, sploh v luči porasta spletnega nakupovanja. Vprašanjem dostopnosti alkohola preko spleta smo se ukvarjali na Zvezi potrošnikov Slovenije v našem zadnjem tržnem pregledu, kjer smo preverjali, kako dostopne so alkoholne pijače mladim preko spleta. Rezultati pa so zaskrbljujoči, namreč mladi lahko na spletu popolnoma brez ovir dostopajo do le-teh. Križnikova je še dodala, da je njihova raziskava na Zvezi potrošnikov pokazala popolno nedoslednost pri zakonskih zahtevah za prodajo opojnih pijač.
zgolj na pogled človek težko oceni njihovo realno starost. Kar pa še dodatno v bistvu poudarja pomen doslednega preverjanja starosti pri nakupu oziroma prevzemu alkoholne pijače. Kljub temu ob dostavi nihče od 10 dostavljalcev ni od mlade osebe, še enkrat stare 19 let, torej komaj polnoletne osebe, ni zahteval osebnega dokumenta, čeprav pri taki osebi torej ni bilo mogoče sklepati, ali gre za polnoletno osebo ali ne. Kaj pa pravijo pri Mladinski zvezi brez izgovora Slovenija? Za zaščito otrok in mladih pred škodljivimi vplivi tovrstnih izdelkov je eden izmed najbolj učinkovitih preventivnih načinov prav spremljanje in zmanjševanje dostopnosti alkoholnih in tobačnih izdelkov. Zaskrbljujoče še podatek o nespremenjenem deležu kršitev pri prodaji alkohola v primerjavi z lanskim letom. Alkoholna pijača naj bi bila namreč prodana več kot vsaki drugi mladoletni osebi. 10. septembra obeležujemo Svetovni dan preprečevanja samomora, ki letos že tretjič zapored poteka pod geslom Ustvarjajmo upanje z dejanji. Opominja nas, da je samomor pogosto možno preprečiti, mi pa s svojimi dejanji pri tem igramo ključno vlogo. Naše dejanja lahko ne glede na to, kako velika ali majhna, so pripomorejo k preprečevanju samomora ter dajajo upanje tistim, ki so se znašli v stiski. Vsak od nas lahko s prijazno besedo in izraženo podporo pomaga nekomu v njegovih najtežjih trenutkih, kot starš, prijatelj, sodelavec ali sosed ter znanec. Prispevek Tatjane Filipič. V letu 2022 sta v Sloveniji zaradi samomora umrli 402 osebi, od tega 321 moških in 81 žensk. Glede statistike preteklega leta na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje ugotavljajo, da je v primerjavi z letom poprej umrlo manj oseb, pa vendarle so lahko med posameznimi leti izrazita nihanja, medtem ko razmerje med spoloma ostaja enako. Samomorilni količnik je bil v letu 2022 nižji pri višjih starostnih skupinah, medtem ko je bil v nižjih starostnih skupinah višji od povprečja v preteklih letih. Kar se tiče regij, tudi tukaj ni nekih odstopanj oziroma nekih sprememb, kot smo jih navajeni od preteklih let. Regije na vzhodu so bolj ogrožene v primerjavi z regijami na zahodu. Na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje koordinirajo tudi različne aktivnosti, ki se združujejo v sklopu Nacionalnega programa za duševno zdravje. Kar se tiče akcijskega načrta na področju preprečevanja samomora za naslednje 4 leta, se pravi do leta 2028, smo nekako v skupini identificirali naloge, ki zadevajo psihološko prvo pomoč. Tukaj gre za ozaveščanje javnosti oziroma za krepitev določenih veščin v javnosti, se pravi, kako prepoznati osebo, ki je samomorilno ogrožena, kako k njej pristopiti. Potem v sodelovanju z Univerzo na Primorskem in še z drugimi inštitucijami se intenzivno ukvarjamo z nalogo postvencije v šolskem okolju, se pravi, kako ukrepati v primeru, da se je samomor že zgodil. Pričeli so tudi z nalogo usmerjeno v preprečevanje dostopnosti do sredstev za samomor, ki poteka v sodelovanju z Ministrstvom za notranje zadeve. V prihodnosti bodo po zgledu nekdanjega registra pričeli z oživljanjem zbiranja podatkov. Univerza na Primorskem letos organizira dan povezovanja ljudi z izkušnjo samomorilnega vedenja, ki je namenjen osebam, ki so bile v samomorilni stiski, kot tudi bližnjim in žalujočim. 23. septembra organiziramo za širšo javnost brezplačni dogodek dan povezovanja za ljudi z izkušnjo samomorilnega vedenja za njihove bližnje oziroma žalujoče. Dogodek bo potekal v sklopu Svetovnega kongresa, ki se bo odvijal med 19. in 23. septembrom v Piranu. Prisotni bodo mednarodni in domači strokovnjaki, ki se s preprečevanjem samomora ukvarjajo na različnih področjih. To je dogodek, ki bomo v angleščini rekli Community Day, se pravi dogodek, kjer poskušamo znanje z tega našega kongresa in vse to, kar mogoče znamo, mi tukaj strokovnjaki nekako povedati, približati laični splošni javnosti, in torej, da lahko pride ljudje poslušati ali neka predavanja, se odeležiti okroglih miz, predvsem pa se pridejo med sabo povezovati. V društvu Ozara Slovenija tudi v letošnjem letu nadaljujejo z izvajanjem preventivnih aktivnosti za krepitev duševnega zdravja splošne javnosti, preprečevanje samomora in destigmatizacijo duševnih motenj. V letošnjem letu pa organiziramo dogodek, s katerim želimo obeležiti dva dogodka,
ki se bosta zgodila v mesecu septembru in oktobru in sta bila tudi omenjena, to je svetovni dan preprečevanja samomora in pa svetovni dan duševnega zdravja. V Štihovi dvorani Cankarjevega doma 20. oktobra pripravljajo dogodek namenjen razbijanju še vedno močno ukoreninjenih tabujev, povezanih psihotičnimi motnjami in samomorom in bo za obiskovalce brezplačen. Leto 2024 bo najverjetneje najbolj vroče leto v zgodovini človeštva, povprečne globalne temperature to poletje pa so bile najvišje doslej, je danes objavila služba Evropske unije za spremljanje podnebnih sprememb Copernicus. Generalni sekretar organizacije Združenih narodov Antonio Guterres pa je to opisal kot začetek zloma podnebja. Sledijo tudi druge novice iz tujine. V Indoneziji poteka zasedanje voditeljev Zveze držav Jugovzhodne Azije oziroma ASEAN. Indo-pacifiške države so na dogodku naslovile številne problematike, ki se nanašajo na svobodno trgovino, klimatologijo in globalno ter lokalno varnost. Srečanje v Džakarti pa je tudi priložnost za gradnjo novih vezi z drugimi deležniki v mednarodni skupnosti. Danes poročam, da smo namenili $95,4 milijona za podporo trem pobudam, ki so v središču prednostnih nalog naše strategije. Oblikovali bomo nove skupine za posle s sedežem v jugovzhodni Aziji, ki bo na podlagi strokovnega znanja javnega in zasebnega sektorja iskale priložnosti za avstralske vlagatelje in podpirale projekte vse do zaključka. Albanese je še dodal, da bodo te inicijative spodbujale dvosmerno trgovino in gradile nove tržne priložnosti med jugovzhodno Azijo in Avstralijo. K krepitvi sodelovanja z blokom pa stremijo tudi Japonci. Decembra letos so 50. obletnici prijateljskega sodelovanja med Japonsko in državami ASEAN, bom voditelj držav ASEAN povabil v Tokijo in organiziral posebno vrhunsko srečanje med Japonsko in državami ASEAN. Na njem bi rad predstavil skupno vizijo, ki bo usmerjala sodelovanje med Japonsko in ASEAN v prihodnosti. Kishida je še izpostavil, da se bo Japonska z novo pobudo zavezala k krepitvi pomorske varnosti z državami jugovzhodne Azije in podprla njihova prizadevanja za digitalizacijo infrastrukture, krepitev kibernetske varnosti ter krepitev dobavnih verig za hrano in druge izdelke. Sicer pa so prizadevanje za varnost v Južno-Kitajskem morju izpostavili tudi predstavniki Pekinga. Da bi ohranili nesoglasja pod nadzorom, je zdaj bistveno, da nasprotujemo izbiranju strani, nasprotujemo blokovski konfrontaciji in novi hladni vojni. Razlike in spore med državami je treba ustrezno reševati. Kitajska sicer velja za enega glavnih virov preglavic v Južno-Kitajskem morju, saj o plovbah in preletih ozemeljsko spornih območjih na njih gradi tudi različne objekte, kot so vzletno pristajalne steze. Washington in njegove zaveznice so zato podprle poziv Združenja ASEAN k svobodi plovbe in preletov ter k opustitvi fizične prisotnosti na tem območju. Tudi danes je bilo vreme prijetno toplo in sončno. Po oglasih si v napovedi oglejte, ali se bo ta trend nadaljeval, ne zamudite pa tudi prispevka o odpadkih iz davne prazgodovine. Jutri bo večinoma jasno, čez dan bo pihal vzhodni veter, na Primorskem večinoma šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 13, na Primorskem do 17, najviše dnevne od 22 do 27, na Primorskem pa do 30 stopinj Celzija. V petek in soboto se bo nadaljevalo sončno vreme, ponekod bo še pihal vzhodni veter.
Pozdravljeni spet nazaj v novicah. Čeprav arheologi že vrsto let preučujejo starodavne skupnosti, ki so živele v času bronaste dobe, pa nekatere podrobnosti glede njihovega vsakdanjega življenja še vedno ostajajo skrivnost. Skupina raziskovalcev se je zato odpravila na majhen francoski otok ob obali Bretanje, kjer se nahajajo več tisoč let stara smetišča, kamor so prebivalci nekoč odlagali ostanke školjk in drugih različnih predmetov. Na majhnem otoku ob obali Bretanje skupina francoskih arheologov preučuje približno 4000 let stare odpadke in druge predmete, ki so jih v času bronaste dobe za seboj pustile tamkajšnje skupnosti. Raziskovalci so med izkopavanji odkrili velike količine školjk, pa tudi različnih orodij in razbitih posod. Vemo, kako so predstavniki kulture zvončastih čaš v Bretaniji umrli, toda ne vemo, kako so živeli. S pomočjo teh odlagališč smeti bomo v kontekstu tega otoka, ki je še vedno zelo specifičen, skušali ugotoviti, kakšne so bile lastnosti teh populacij, kako so na teh otokih živele in kako so trgovale. Večina podatkov o omenjeni kulturi, ki se je pojavila v poznem neolitiku ali zgodnji bronasti dobi, so arheologi doslej zbrali s pomočjo starodavnih grobov. Kot je pojasnil Klemen, pa je lahko strokovnjaki z analizo školjk določijo temperaturo vode tik pred smrtjo živali in tako ugotovijo, v katerem letnem času so jih člani starodavne skupnosti nabirali. Veliko informacij o življenju na otoku in medtem ponujajo tudi ostanki orodij. Kar zadeva arheologijo, mi je resnično blizu. Za arheologa to delo predstavlja iskanje zaklada, za marsikoga pa so to le izklesani kamni. Ko vidim, da so to orodje uporabljali, pred 3000 leti, mi je toplo pri srcu. Ljudje morda menijo, da je le to le navadna skala. Za nas pa je polna čustev in zgodovine. To je izjemna priložnost, da imamo dostop do takega arheološkega gradiva. Tudi samo najdišče je neverjetno. Zelo sem vesel. 60 hektarjev veliko toček je bil leta 1993 opredeljen kot naravni rezervat, kamor je vstop prepovedan. Posebno dovoljenje za začetek arheoloških izkopavanj pa je bilo izdano leta 2021. Raziskovalci so povedali, da je delo na tej odročni lokaciji zelo zahtevno, saj so bolj ali manj odrezani od sveta. Letos nimamo tekoče vode, nimamo elektrike, kar je zmanjkalo, neurje pa je ogrozilo začetek izkopavanj. Nimamo kopalnic, kjer bi se lahko uprhali, umijemo se v morju. Nimamo niti hladilnika, zato smo odvisni predvsem od suhe hrane. Živila nam prinesejo ljudje, ki prispejo na otok. Izkopavanja, ki jih med drugim financirata tudi francoski urad za biotsko raznovrstnost in Univerza Zahodne Bretanje, bodo na otoku predvidoma trajala še več let. To so bile novice, drage gledalke, spoštovani gledalci. Vabimo pa vas, da še naprej ostanete v naši družbi in si ogledate oddajo Aktualno z Borisom Tomašičem in Aleksandrom Rantom. Nasvidenje.